V tokratni intelekti raziskujemo pojav, ki so ga poimenovali stay-at-home girlfriend. Zakaj gre, kakšni so vzroki, da mlade ženske ostajajo doma kot gospodinje, finančno odvisne od svojega partnerja, o tem torej v oddaji, avtorica in voditeljica oddaje je Lijana Buršič. Intelekta. Dragi poslušalci in poslušalke, dobrodan in dobrodošli v Intelekti, tokrat v živo iz studija prvega programa Radia Slovenija. Viralni trend na družabnih omrežjih, tako imenovan stay-at-home girlfriends, kar pomeni punce, partnerke, po večini mlade ženske, ki ostajajo doma, gospodinjijo in so finančno odvisne od partnerja, ti viralni videi imajo več deset, celo 100-milijonske oglede. Medtem pa narašča tudi odstotek žena in mater, ki ostajajo doma, brez službe, gospodinjijo in skrbijo za otroke. Sploh v Združenih državah Amerike, kar 24% ameriških mater je doma. Lansko leto jih je bilo 15%. Tudi v Veliki Britaniji je trenutno doma skoraj 1,5 milijona staršev, od tega seveda velika večina žensk. Kaj se dogaja v družbi, da ženske ostajajo doma, se na nek način vračajo v vloge gospodin iz 50-ih let prejšnjega stoletja? Na to kompleksno temo bomo danes iskali odgovore, razloge v intelekti z gostjami. Z nami so doktorica Veronika Tašner, izredna profesorica za področje sociologije, edukacije na Pedagoški fakulteti Univerze v Ljubljani, Tanja Buda, doktorska študentka socialnega dela na Fakulteti za socialno delo v Ljubljani in Tonja Jerele, mlada raziskovalka in zaupna oseba na Fakulteti za družbene vede, tudi podpredsednica ženskega lobija Slovenije. Spoštovane gostje, dobro dan in dobrodošle. Mi smo si že kar nekaj vtisov iztočnic izmenjali prek elektronske pošte, tudi zdaj smo seveda se že pogovarjali o temi, ki je res zelo kompleksna. Upam, da nam bo uspelo zaobjeti vsaj nekaj teh ključnih izhodišč oziroma razlag, pa bi vseeno začela s tem viralnim trendom. Ne? Torej, mlade ženske, večinoma so to, ne vem, tam od 20 do 24 let, največ recimo uporabnic TikToka je tam med 13 in 24 letom, tako da koga targetirajo je zelo znano ti viralni videi in na koga vplivajo. One so doma, čeprav so nekatere tudi izobražene, celo bolj kot partnerji. Njihova dnevna rutina, ki jo snemajo, se začne tako, da vstanejo, naredijo to skin care rutino, kako se reče, torej nego svoje kože, popijajo, ne vem, zeleni smuti, potem skuhajo kosilo, pospravijo doma, torej gospodinjijo, potem grejo na kakšno meditacijo, na kakšno jogo in zvečer pride domov njihov partner, moški, od katerega so finančno odvisne, a ne, pač ne delajo službe, čeprav o tem, ali je to, da so tvoji videi virali in koliko od tega zaslužiš, o tem bomo tudi govorile. Skratka, želijo biti lepe za svojega moškega, dobro zgledati, potem jih zvečer v zahvalo pelje na večerjo, ker je bil dom pospravljen, čist, ker je bila večerja skuhana. Kaj pravite? Zakaj se je ta trend pojavil in zakaj ima toliko ogledov in zakaj je nevarno, da dekleta, mlade ženske to začnejo posnemati? Kaj se pravzaprav dogaja? Pa bomo šli na matere, pa žene, neki je trend, ki že dlje časa traja, malce kasneje. Morda gospa Tašner, vi, ja, če z vami začnem. Prav, lahko. Zdaj, liberalka v meni bi rekla, naj živi vsak življenje, ki se mu zdi smiselno, vsaka življenje, ki se ji zdi smiselno. Vendarle pa sociologinja v meni ugotavlja, da imamo kot družba že dlje časa težave, ki so sistemske in strukturne, namreč obljuba uspeha posameznice, ki bo nagrajena, če se dovolj potrudi, če je dovolj talentirana, če je dovolj pametna in vlaga dovolj energije v ta svoj uspeh, ne zdrži več. Podatki kažejo, da imamo cel kup mladih, dobro izobraženih ljudi, ki so opravili vse, kar je družba od njih pričakovala, pa do te nagrade, ki je večinoma še zmeraj razumemo kot neko dobro plačano službo, ne pride. V tekmi nismo samo
drug z drugim iz nacionalnega bazena, ampak globalno, hkrati pa v sliko stopajo tudi umetna inteligenca in mi tekmujemo za ta delovna, redka delovna mesta, dobro plačana delovna mesta tudi z roboti. Ne? Hkrati pa je treba opozoriti, da je neoliberalizem v spregi z to meritokratsko logiko uspešno naprtil krivdo za neuspeh posameznici. Nisi se dovolj potrudila, nisi dovolj delala, nisi dovolj vlagala za to, da bi prišel uspeh. In zdaj v tem kontekstu te negotove situacije sveta, torej negotovosti in fluidnosti sveta, ki sta strukturno pogojeni, seveda posameznice se iščejo različne načine, kako priti do tega, da bi uspele oziroma lahko živele življenjski slog, ki se jim zdi vreden njihovega življenja. Ne? Hkrati pa mi še zmeraj nismo odpravili konvencionalnih podob ženskosti. Ne? Še zmeraj spolno specifično socializiramo mlade in pri tem je seveda treba izpostaviti, da vse to je mogoče najti v videih, ki ste jih omenjali, da te influencerke vendarle niso gospodinje v klasičnem pomenu besede ali pa tega, kar je prikazala Ann Oakley, ko je pisala o gospodinjah. Ne, ne gre dejansko za ekonomsko odvisnost od partnerja. Vi ste sami rekli, te ženske zaslužijo tako dobro, da če bi slučajno ostale brez tega, ki jih financira, bi zmogle preživeti. In na to je treba mlade opozoriti, ki bi jih eventuelno ta trend lahko nagovoril, da tukaj za nekoga, ki je finančno popolnoma odvisen, ni niti minimalne varnosti, če pristanejo na ta položaj, ker ni ne poročne pogodbe, ne kohabitacijske pogodbe, a ne? Ničesar. Kaj, s čim torej ostanejo ženske, ki so se prepustile popolni odvisnosti moškega, stavijo na svoj videz, ki tudi ni večen, ne, s čim ostanejo, ko se ta zlata kletka razbija, ne, oziroma ko si ta partner najde novo stay-at-home girlfriend. Ne. Torej, še to morda dodam, da ti videi, to so večinoma heteroseksualne razmerja, ne. Bele ženske seveda, mlade ženske, ne, brez otrok večinoma, neporočene seveda. Ne. Ja. Gospa Buda, izvolite. Ja, torej tudi ta mlada dekleta pripadajo torej generaciji Z, kot se zdaj to pomenuje. In mislim, da je treba tudi vzeti v kontekst pravzaprav COVID-19, ki je torej pandemija svetovna, ker je veliko, veliko žensk nazaj šlo v bistvu v domove, da so tudi za otroke skrbele, ker so tudi vedele, da verjetno partner ne bo sam poskrbel za otroke. Torej je bila tudi to vračanje žensk iz zaposlitev nazaj domov bila precej velika. In kot kažejo tudi podatki, da se tudi niso vračale v veliki meri nazaj na plačna delovna mesta. Jaz se tukaj strinjam z mojo predhodnico, da je tale torej trend, ki ga vidimo, da res mlada dekleta ali pa mlade ženske za izobrazbo na tem trgu delovne sile niso videne kot enakopravne, enakovredne pravzaprav moškim. In ta obljuba, res ta obljuba, ki je bila tudi naši generaciji pravzaprav dana, je študirajte, boste visoko izobražene in boste dobile dobro službo, ne velja. Ne? In čeprav, kot ste omenili, da imajo ženske celo lahko višjo izobrazbo kot moški, je zelo verjetno, da delajo v takih poklicih, da manj zaslužijo kot manj izobraženi moški. Se pravi, in tudi v Sloveniji je tudi zelo podobno, da v poklicih, kjer delajo večinoma ženske, tudi dobijo pravzaprav torej neko plačo, s katero tudi težko preživijo. In sama prihajam iz socialnega dela in socialne delavke na recimo centru za socialno delo potrebujejo moža, da jim kupi dobre zimske čevlje, zato ker jim ti vsta denar, ki ga dobijo, dajo za najemnine, za otroke in enostavno in potem zmanjka za neko, recimo, za neko oseben užitek ali kakorkoli. In tukaj seveda potem ženske pretehtajo in je
ta trg v bistvu zelo neizprosen postal, posebno v zadnjih letih. Zdaj smo že kar globoko zavile v te teme, v bistvu razloge. Gospa Jerele, še morda vam za začetek, za to moje izhodišče, ne, za te viralne videe. Ja, hvala za besedo. Ja, jaz bi se tukaj nadovezala na obe moji predhodnici in rekla, da mislim tako, da v bistvu to, kar je tudi COVID prinesel, je v bistvu razblinjenje ideje, da ženske lahko imamo vse. Nam je bilo sploh recimo konec 20. stoletja, začetek 2000-ih, tudi, ko imamo ta lean in feminizem od razno raznih pač korporativnih žensk in to. V bistvu je bilo ta narativ, da lahko imamo vse. Lahko imamo dom, lahko imamo družino, otroke, kariero, vse to lahko imamo. Ne? In kar smo do zdaj ugotovili, je, da ne moremo, ne zmoremo. Zaradi tega, ker v bistvu se je ženskam samo nalagalo, nad se pa ni oduzemalo. Mi nismo oduzeli reproduktivnega dela s tem, ko je ženska šla v službo. Mi nismo oduzeli skrb za otroke. Mi nismo tega razdelili in razbremenili. Ne? In je v bistvu na nek način logično, da je v bistvu to tudi nek ženski odpor proti temu, da bi morala delati vse. Da je v bistvu pač, da se more na ta način raztrgati, razdati celo sebe, zato da v bistvu nekam pride, ne? Oziroma, da lahko živi normalno življenje. In to ni nov pojav. Tudi Simone de Beauvoir piše že o tem, o tej skušnjavi prepuščanja temu, da moški skrbi zate, da ne rabiš sprejemati teh odločitev. Zaradi tega, ker to je velika odgovornost in v tej, recimo, tekoči modernosti, kot je omenila dr. Tašner, kjer ni v bistvu nič konkretnega, za kar bi se oprijel, je v bistvu ta nek tradicionalni pogled nekaj tistega, kar ljudi v bistvu nekako privezuje na neke preprostejše čase. Ampak moramo razumeti, te preprostejše čase nikoli niso obstajali. To je neka TV podoba nekih časov, ki so mogoče bili v nekem drobcu zgodovine res za eno zelo omejeno število žensk, nekega višjega srednjega sloja, višjega sloja, ki so si lahko prvošle, da niso delale. Ker ta narativ, da ženske ne delajo, je lažen. Kot prvo, tudi gospodinsko delo je delo. Sam zaradi tega, ker ni plačano znotraj doma, ne pomeni, da to ni tudi težko delo in garanje. To je prva stvar. In druga stvar, ženske, še posebej proletarke, migrantke, oziroma recimo v kontekstu ZDA, iz kjer izhaja ta trend, recimo priseljenke, črnke in tako naprej. Hispanke. So vedno delale. Uh-huh. Tako v Evropi, v ZDA, povsod, ženske so vedno delale, ker so morale preživeti. In je v bistvu to pač potem neko resnici performance neke identitete, ki naj bi v resnici nekako olajšala to kompleksnost današnjega momenta in v času, s tem, da je seveda to zelo vezano tudi na ekonomijo, na manjšanje, enostavno tudi finančne samostojnosti. Mislim, dan danes, a lahko rečemo, da smo še vedno v momentu ženske emancipacije, če si recimo jaz povprečno slovensko plačo imam, jaz si ne morem prvoščiti stanovanja. Jaz si kome prvoščim najem stanovanja sama. Kaj šele karkoli drugega. Hrana je pakirana za dva. Mene hrana pride enako, kakor me je prišla, ko sem živela s partnerjem. Sam da jo pol stran mečem, zaradi tega, ker ne uspem stvari pojesti. In v tem kontekstu je v bistvu lahko razumeti to željo, da se ne spopadaš z vsem tem sama. Gospa Buda, ste želeli dodati? Ja, pravno, to bi se navezala pravzaprav, da to se mi zdi taka ključna zadeva, da slabo poznamo zgodovino žensk v resnici. Ne? Torej, gospodinje te ameriške iz 50-ih let, sicer je bilo to seveda raziskano, ampak ni pa to del nekega kolektivnega spomina. Sicer so bile večinoma opite, tudi so se v bistvu nek način zadrogirale, da so ta čas, ker v resnici jim je to, da so bile same doma in nekem tudi res dolgočasijo na trenutke, so potrebovale neke substance, da so preživele dan. In recimo takih podatkov, pa teh dejstev, se zelo malo sliši. Ne? In, se to je potem, prostite za umestnik, za intermeco, ampak tudi ta znameniti film Stepfordske ženske, ne? Govori tako. Tudi o tem, ne? Ironizira to. Ja. Ja, in pa mogoče še to, da je res gospodinsko delo oziroma housekeeping, je to veliko, pač to je ogromno dela in ne vem,
družina je posebej zaščitena z zakonom in kakor nas učijo tudi v šolah, je osnovna celica družbe. Ne? In ne vem, komu se zdi smiselno, da ženske brez plačila ali pa zastojn to družino vzdržujejo. Torej, zakaj bi osnovno celico družbe nekako vzdrževali brezplačno? Ne? In ta debata o plačenem skrbstvenem delu je praktično zamrla. V socializmu je bila zelo močna v 60-ih letih, ko so se pogovarjali o tem, ali ženskam plača oziroma se zidati vrtce, ali jim plačati gospodinsko delo. Uh-huh. In takrat so rekle ženske, ne vse, ampak takrat je bila taka bolj javna debata, da raje ne, da raje gremo v gradnjo vrtcev, da bo ta ekonomska neodvisnost s plačanim delom ženskam več prinesla. Ne? Uh-huh. Ampak v resnici se nič od tega ni zares na tak način zgodilo, kot so imeli takrat vizijo v 60-ih letih prejšnjega stoletja in vidimo, da se te diskusije o plačenem gospodinskem delu niso ponovno rodile in začele. Ne, tako da. A pa ni to nekje, vsaj se mi zdi v skandinavskih državah oziroma na Finskem sem čitala, da je nekje to vsaj deloma urejeno, katera te podatke. Mogoče v eni naslednjih oddaj se imamo še dosti drugih stvari, ampak ja, pomembno, tudi to morda, ne, ta skupina žensk, deklet, ki ostaja doma, seveda ni homogena, ne, to je jasno. In tudi, ko so spraševali matere v Ameriki, zakaj ostajo doma, a ne, so navedli večinoma to, da se tako dražijo življenjski stroški oziroma skrb za otroka, ne, varstvo otroka, ne, vrtci in tako naprej, da ne zmorejo. In več kot polovica je odgovorila, da bi šle rade volje rajši delati, če bi bilo za to poskrbljeno. Tudi Britanke zdaj to tudi Britanke, drži. Ne? In prav zares je ta naša socialistična tradicija, o kateri je govorila Tanja, pripomogla k temu, ne, da je delo in centralnost dela pri nas tako zelo pomembna. Ne? Ker z vrtci, z dobro predšolsko vzgojo, smo poskrbeli za to, da so ženske lahko seveda delale na trgu dela, ampak s tem nismo rešili vprašanje segmentacije, segregacije in neplačanega gospodinskega dela, ne? Ker tako, kot je rekla Tanja, ženske se niso razbremenile tega dela, ne? Moški niso poprijeli tako, kot je feminizem verjel za gospodinska dela, ne? Ampak tako, kot je rekla Tonja, tiste iz višjih slojev so si začele pomagati z drugimi ženskami, ki so prihajale iz nižjih slojev, migrantke, ne, priseljenke, ki so vskočile in začele opravljati, pač vemo, ne, plačano gospodinsko delo, ki pa je neurejeno na črnem trgu, ne, in tako naprej, brez zaščite in tako dalje. Je pa seveda, ne, raziskave, ki so bile narejene, so pokazale, da gospodinsko delo, ki je sicer nevidno, neplačano in tudi necenjeno, včasih terja bistveno več ur dela na teden, kot je naš delovnik, ne, ki je 40 ur. Gospodinje v raziskavi en Oakley so poročale, da delajo tam nekje 70 ur na teden. In tega niti nihče ne opazi, ker je samo po sebi umevno, da ko pride družina domov, otroci, mož, da se vse sveti in je na svojem mestu in urejeno. Ne? To sem ravno, sam trenutek morda za intermezzo spet, sem ravno poslušala čez vikend na BBC4, ne, to Woman's Hour, ne, kjer je doktorica Pragya Agarwal, priznana znanstvenica, ki se že leta ukvarja, ne, s pravicami žensk in statusom v družbi in temi stereotipiziranimi podobami in so govorila ravno o tem. Ne, ta stereotipizirana podoba še vedno neke domestic goddesses, ne, reče o temu kot neke boginje domačnosti oziroma gospodinstva. Ne? Tako je ženska še vedno videna. Ne? Žal, imamo opravka spolno specifično socializacijo. Ne? Ja. Jaz ne vem, če je kateri deček pravzares uveden v skrivnosti brisanja, ne? Ja. Kljuk na vratih, čiščenja oken in tako naprej. Pa tudi na otroških oddelkih z igračami, na fantovskem oddelku ne vidimo metal, veder in likalnikov. Ne, prav zares imamo, ne, zelo
ločeno, kaj je za dečke, ki se ukvarjajo z pomembnejšimi zadevami, konstrukcijo in inovatorstvom, medtem ko deklice prijazno tiščimo v to, kar je njihova navednica, naravna vloga. Ne? In tukaj imamo kot družba seveda še veliko za postoriti in tako kot je rekla Tanja, to, da mi ne poznamo lastne zgodovine, je problem. Te vsebine je treba začeti spravljati v šolske kurikule. Bodoče učiteljstvo je treba opremiti s kompetencami, ki so vezane na enakost spolov. Mi smo se kot družba zavezali, da je to neka državljanska in socialna kompetenca, ki ne sme umankati v 21. stoletju. Pa naprimer, me, ko smo delali raziskavo, kako je s temi vsebinami, koliko je torej enakosti spolov v študijskih programih, ja, kaj smo ugotovile? Bolonja je seveda poskrbela, da je nekaj več vsebin na razpolago, ampak znotraj obveznih predmetov kot nek dodatek k tistim resnim temam, ostajajo na ravni izbirnih predmetov, ne pa na ravni obveznih predmetov. In vemo, kako je z izbirnostjo. To vrstne vsebine izbirajo tiste, redkeje tisti, ki jih te stvari že nagovarjajo in so naklonjene tem temam. Popolno pa spregledajo teme tisti, ki bi jih najbolj potrebovali. In tukaj govorim tudi o fantih, ki naprimer shodijo v poklicne šole in gre to mimo njih in se jih ne dotaknem. Gospa Jerele? Ja, jaz bi se tukaj nadodala, sploh, kaj govorimo recimo o vsebinah v šolah, ne? Da tudi to, kar je ponojenega, recimo glede spola in te zgodovine, je večinoma nek zahodni kanon ženske zgodovine, delavske zgodovine, ki se pa drastično razlikuje od recimo tega, kar se je dogajalo na našem prostoru. Ne? Recimo, mi se učimo, ne vem, da v 80-ih so ženske večinoma delale polovični delovni čas, zaradi tega, ker ni bilo vrtcev, ni bilo infrastrukture in v bistvu si niso mogle prvoščiti, ker niso imele kam z otroci. Že v redu, v Nemčiji, nikoli v Sloveniji, to nikoli ni bilo res za nas. Ne? In tukaj vidimo pol v bistvu tudi to razliko recimo pri orientaciji družbe in v bistvu kako se organizira. Ne? Ko ste govorili o ZDA in o stajanju žensk doma, seveda, oni nimajo plačanega porodniškega dopusta, oni nimajo obveznih vrtcev, oni nimajo te socialne infrastrukture, ki omogoča ženskam, da se lahko odločajo o tem, a bojo ostale doma, a ne bojo. In kako bo zgledalo to njihovo ostajanje doma. Ne? S tem, da so lahko pa te zadeve tudi zelo dvorezen meč. Zaradi tega, ker recimo, če gledamo Avstrijo ali pa še posebej Češka, ne, tam je porodniški dopust 3 leta. Kaj pa to pomeni? Sej je nekaj ženska plačana, ampak to pomeni, da je ona 3 leta doma in če se ona odloči, da je imela še enega otroka, ona 6 let doma za nek zelo nizek denar. Po drugi strani imamo pa recimo v Zagrebu, so imeli zdaj v bistvu en program, kjer so ženske bile plačane za to, da so vzgajale otroke doma in to je bilo v bistvu zelo polemizirano, zaradi tega, ker to je v bistvu sprejela pač, mislim, da je bilo pač pod HDZ-em, pod prejšnjim županom še neka pač, nek ukrep zaradi pomanjkanja vrtcev, ne, torej zaradi manjkanja infrastrukture. Ne? In v bistvu to je tudi ena izmed prvih stvari, ki je v bistvu tudi v obmenjavi župana in pač nekak politične orientacije Zagreba so začeli v bistvu tudi ukinjati. Ne? In zdaj je v bistvu to spodbudilo različne v bistvu odzive, ne? Ker po eni strani, recimo od strani ljudi, ki v bistvu pač se bolj pripisujejo, mislim, so jim bolj blizu tradicionalne vrednote, jim je bilo to v bistvu, mislim, na nek način, kaj vi zdaj delate ženskam, odzemate jim možnost, da je doma z otroci, odzemate jim možnost, da ona zdaj skrbi tam za svoje otroke. Mislim, kaj v končni fazi za 3 otroke, mislim, ženske so si potem razporejale, kdaj bojo rojevale, ker so vedele, da bojo dobivale ta denar. In to je v resnici pol iz vidika, recimo, diskusije plačanega reproduktivnega dela lahko progresivno, zaradi tega, ker v bistvu ona ne rabi delati, ona pač je plačana za to, da vzgaja svoje otroke in dostikrat bi dobila ven iz tega več, kot bi dobila na trgu dela. Ne? Po drugi strani, če gledamo pa to iz nekega, recimo, bolj iz nekih progresivnih stališč, je pa to zapiranje ženske v dom in privezovanje nazaj na reproduktivno delo. Ne? Ampak v resnici je ženska nikoli ni bila od tega odvezana. In je v bistvu pač na nek način je oboje res. Ne? In to mislim, da je tudi dostkrat pol problem, recimo, če se nadovežemo, zakaj nimamo več teh diskusij o plačanem gospodinskem delu. Ja, zaradi tega, ker v resnici, kaj pa želimo ven iz tega dobiti? Jaz v resnici, mislim,
Jaz kot ženska ne želim v resnici biti doma in biti plačana za to, da delam svoje gospodinsko delo. Želim, da je vrednoteno, ampak po drugi strani tudi ne zmorem delati in opravljati vsega gospodinskega dela. Ja. Tako da tukaj je v bistvu nekaj, kar bomo morali nekako tudi na novo si definirati, kako mi vidimo te zadeve. In pa še ena, še sam ta misel, da zaključim, ne. Ena stvar, ker recimo te influencerke doskrat pozabljajo, oziroma kaj je tukaj recimo dosti, ker tudi skrito je, da, da je v bistvu to, ta življenjski slog, ta vzgoj otrok in vse to je, da je bilo bolj skupnostno. Da je v 50-ih letih, da je v prejšnjem času bilo to bolj skupnostno, da so bili ljudje bolj povezani in da to ni bilo v bistvu to na eni ženski sloni cela hiša, ne? Kot je recimo prikazano zdaj. Drži. Pa še prej, ko ste govorili o teh ti viralni videnja, ne, teh mladih žensk, vi ste prej uporabili izraz, da v bistvu kot nek performance identitete to bolj, kot karkoli drugega, ne, hkrati s tem, ko malo gospodinjajo, malo pijajo mača late, ne, ali karkoli že in meditirajo, da je to tudi v bistvu podcenjevanje dela, kot je gospodinsko delo hkrati, ne. Ker zgleda tako kot zasproti nekaj, ne? Če nekaj igraš, da ni težavno, da je lahkotno, ne? Da je bolj pomembno, da si tam lepa za to, ko pač mož prije domov, ne? Ali da več šamponov prodaš. Ne? Gospa Buda? Ja, definitivno prikazuje na teh vidih zelo neko lahkotno življenje, ki ko da je gospodinsko delo nekaj, taka velika ljubezen. Mislim, vse tudi se morajo nekako prepričati, da to, kar počnejo, je velika ljubezen, ne? Ker to ne prinaša veliko nekih osebnih užitkov v tem smislu, oziroma zdi se, da te ženske vseeno pač priznavajo, da imajo, da pogrešajo lahko tudi nek osebni dohodek, sicer imajo ena od teh začetnic, vplivnic za tem hashtagom Staying Home Girlfriend pravi, da dobi ključnikov, ja, da dobi 2000 evrov, $2000 na mesec, ki jih lahko porabi zase, ampak to se zdi seveda premalo, ampak tudi priznava, da je pravzaprav zelo osamljena. Mogoče bi pa opozorila tukaj na slovensko ali pa zadeva v našem prostoru je to, da pravzaprav v Sloveniji imamo, nažalost, generacije žensk, ki so delale doma in je tukaj pa vemo, kako se je odvila zgodba in to so kmečke ženske. Torej, to so ženske, ki so delale celo življenje brez plačila na kmetijskih obratih, na kmetijah in tudi pokojnine nimajo. In to je pa zgodba, ki recimo, kar pri teh mladih ženskah ne vemo, kako se bo zares odvilo. Ne? Mislim, lahko predvidevamo, da mogoče jih bo partner zapustil in mogoče ne. Medtem, ko pri ženskah, ki so celo življenje pravzaprav živele na kmetiji, pa vemo, da so brez lastnega prihodka, težko si pač izberejo, kam bodo denar uložile, torej te finančne samostojnosti nimajo in kar je najhuje, resnično na koncu nimajo pokojnine. Se pravi, da potem, ko ne morajo več delati, tudi so posem odvisne od moževe pač pokojnine. Ne. Zdaj se tukaj nadovezala, no, ko govorimo lih tudi o politikah in vsemu temu, ne. Pred par leti je v bistvu bil predlog, in to je bilo strani NSI-ja, da bi te ženske, kmečke ženske v bistvu dobivale pol pokojnino, ne. Ampak kje je bila fora? Samo slovenske ženske. Ne? In tukaj v bistvu pač pol vidimo, na kak način se tudi ta neka ideologija gospodinje, kako je v bistvu vezana tudi na neko etnično oziroma rasno poreklo. Ne? Ker če se recimo vrnemo nazaj na v bistvu te influencerke, ne? Ja, v bistvu to niso ni homogena skupina. Ne? Recimo te punce, ki ostajajo doma, niso enako kot te tradwife, torej te tradicionalne žene, ki se skušajo prikazati. Ne? Ker recimo te punce, ki ostajajo doma, so vseeno bolj nekako zelo heteronormativne, ampak tako po eni strani tudi kapitalsko neodvisne, nekako vezane v ta nek self-care, torej to skrb zase, v neko to pomirjeno življenje. Po drugi strani, ne, imamo pa recimo te tradicionalne žene, torej pač ključnik tradwife, ki so pa v bistvu bolj
upete v to gospodinsko ideologijo, ne? In vezane recimo ali v bistvu pač na to neko, nek ta evangeličanski pač verski moment, kjer v bistvu one igrajo neko biblično ženskost, ali pa v bistvu še vedno vezano v bistvu na religijo tudi, kjer pa ženske, ki jih pa v bistvu bolj zanima ta estetika in to v bistvu to nekako vračanje k temu delanju stvari doma, ne toliko vračanju v samo preteklost kot idejo, ampak tudi v to v bistvu delanje doma, to v to izdelavo nekih stvari sam, ne. In da je v bistvu sploh recimo pri teh tradicionalnih ženah, ne, da je to tudi zelo vezano recimo v ZDA na to pač neko idejo belske nadrase in premoči, kar je tudi nekaj, kar se recimo v ozadju teh videov tudi dogaja, v bistvu tudi kot nekak krinka za v bistvu širjenje tudi neke, neke takšne ideologije. In sam še tukaj bi se navezala, ne, in kot to moramo v bistvu gledati na ta pojav tudi kot recimo drugo plat Andrew Tate kovanca. Torej te neke retradicionacije, te neke v bistvu moške anksioznosti o tem, da se ne znajdejo več v svetu. In, toksične moškosti, ja, ne, in, tiste tudi vi, gospod ja, Buda. Ja, in ko govorimo, govorimo recimo, kdo so glavni odjemalci teh videov, ne, ne moramo reči, da so to v resnici mlade ženske. Zelo veliko je recimo ljudi, ki to gledajo zaradi tega, ker je v bistvu dobivajo užitek v tem, da so vražijo med tem, ki gledajo. In pa v bistvu moški, ki se ne znajdejo v tem svetu, inseli, ne? In v bistvu to zelo popularne vsebine so pri moških. Tako da, v bistvu, in tukaj se pol moramo vprašati, ne, in se vrnemo nazaj v bistvu na vzgojo. Kako mi vzgajamo moške, kako mi vzgajamo naše otroke za ta svet, kakšna orodja jim dajemo in kako to uokvirjamo. In kako jim v bistvu mi sploh razložimo, kaj je tisto, kar se je v svetu spremenilo. Ja, ženske so se osamosvojile, ampak ni to v bistvu tisto, kar je vodilo v to v bistvu likvidnost tega momenta in v to krizo, ne? Če se ja, smem izvolite, navizati, ne? Gospa Tašner. Ravno zato se mi zdi, da to vrstne vsebine morajo stopati tudi v šolski prostor, ne? Ker ni dovolj, da samo deklice opolnomočimo in jih pripravimo na avtonomno življenje v tem svetu, ne smemo pozabiti na dečke. In tukaj imamo neko nelagodje namreč na delu. V edukacijskem polju so zmagovalke deklice prav zares. Beležimo namreč trend, da hitreje, boljše opravijo svojim izobraževanjem, ne hodijo na prestižne gimnazije, dečki ostanejo pač na poklicnih, ne, srednjih šolah in tako naprej. In seveda te frustracije, ne, se katalizirajo ravno v vsem tem. Ne? In tukaj se mi zdi, da bi jih morali ne, nekako dobiti in vse senzibilizirati na spremembe v družbi, ki so tukaj in zdaj in jim ne moremo ubežati. Mi imamo kot družba pred sabo resno vprašanje, kaj se bo zgodilo z centralnostjo meznega dela, ki ne vzdrži več. A je res naša socialna identiteta lahko vezana samo na plačano delo ali bo v to sliko vstopalo še kaj drugega. Kaj bomo kot družba nagrajevali? A samo individualen uspeh, bogatstvo, materialno potrošnjo, status, ali bo mogoče v sliko vendarle vstopila tudi skrb za planet, skrb za druge, videti druge, ne samo sebe. Pa ne mislim, da bomo opustili skrb zase. Seveda, najprej je treba zase poskrbiti, da lahko tudi drugim pomagaš. Skratka, razmerje med heteronomnim, avtonomnim delom, a ne? Ker seveda fino je, kadar mi opravljamo neko delo, ki ga opravljamo iz veselja, ampak to še ne pomeni, da heteronomnega dela ne bo več. In tudi roboti ga žal ne bodo opravljali. A ne? A ste želeli kaj dodati, gospa Buda? Mogoče bi dodala to, da pravzaprav mi mogoče je bila ta oddaja bolj lahko narejena tako v smislu, kaj pa moški pravijo, oziroma kje so tukaj, zakaj se pa moškim zdi v redu, da privežejo ali pa da spodbujajo žensko, da se ne hodi na finančni trg ali pa da se ne, da nima nekih svojih moče tudi hobijev. Zakaj se njim ne, zdi v redu, da je ženska cel dan doma in pospravlja in kuha in torej, ključno se mi zdi tukaj vprašanje, torej, kar ves čas imam čutek, da rastezamo tako ženske, ja, pa
bodite finančno samostojne, izobražujte se, pa to bo preprečilo, pa neki faktori, ki lahko prispevajo k nasilju, k preprečevanju nasilja, varne hiše. Mislim, kup enih, mislim, da imamo veliko enih programov, idej, zakonov, imamo najnovejši zakon za pač samo ja pomeni ja, ampak kje pa je tukaj ta drugi del, ne? Zakaj pa se tukaj ne pogovarjamo, kako moški prispevajo k temu, zakaj naprimer ves čas dobivajo ženske neke diagnoze, ali so pač žrtve nasilja in potem so, ja, so histerične, depresivne, anksiozne. Moški, ki pa brutalno pretepajo ženske, pa nimajo nobenih diagnoz. Se pravi, je tle, tukaj tudi treba mogoče malo pogled obrniti in se sprašati, v kakšni družbi živimo. Torej, ta patriarhat je tako vseobsegajoč, ne? In zato mi se moče navezala naprej ta ekonomska neodvisnost žensk, ja, ampak mi pošiljamo ženske v patriarhalne strukture, kjer so grejo lahko tudi v neka visoko plačena podjetja, pa so tam spolno nadlegovane. Aha. Ali pa imajo šefice, oziroma nadrejene, ki psihično zlorabljajo. Tako da, ta patriarhalna struktura je pravzaprav tudi tisti, tista ena od glavnih zatiralskih struktur, ki pravzaprav zelo pomaga k tem, da se ta trend širi. Jaz bi samo dodala, da tudi pri kategoriji moških moramo paziti na to, da niso vsi moški enaki in da imamo feministične moške, a ne, ki razumejo, da se je svet spremenil in da moška dominacija ni več način, po katerem. Ampak so žal še vedno v manjšini. Mislim, tega si glede na to, kaj se dogaja v svetu. Zagotovo pa ni večina posiljevalcev in absolutno niso homogena skupina. Drži nasilja. Ja. Jaz bi se tukaj zdaj nadovezala na to sploh, kar je Tanja rekla, ne, in se strinjam tukaj, pač rabimo v bistvu paradigmatski obrat, ker mi se ves čas ukvarjamo s tistimi, ki smo marginalizirani, ne pa v bistvu za dominantno družbeno skupino, ki marginalizira, ki zatira in ki se v bistvu ne ukvarja sama sabo. Moški se ukvarjajo s tem, da se ženske ukvarjamo sabo. Ne? Kdaj je v bistvu največkrat iskano nasilje nad moškimi? Je, ko govorimo o nasilju nad ženskami. Dan moških na dan žensk. In tudi, ko govorimo o feminističnih moških, ne, ena stvar, ki jo jaz zelo rada poudarjam in v bistvu tako malo, to je mogoče neko moje osebno stališče, ampak jaz ne rabim moških v feminističnih gibanjih. Jaz ga ne rabim, da je tam, da zaseda neko pozicijo. Definitivno ga ne rabim, da mi razlaga položaj žensk. Kar mi rabimo moške je, da se pogovarjajo z drugimi moškimi. Nekdo, ki sovraži ženske, mene ne bo poslušal, zakaj smo enake, enakovredne, enakopravne, ampak bojo poslušali druge moške. In jaz, kakor vidim vlogo moških, recimo, v tem družbenem momentu je, da se organizirajo z drugimi moškimi, da organizirajo lastne bralne večere, ne da v bistvu hočejo priti v naš prostor, ampak da druge prostore naredijo odprte za nas, da nam jih naredijo varne. In se vidimo, ne, trende, da se tudi moški, ki ne sodijo v te hegemone moškosti, organizirajo in dejansko vidimo nek napredek. Ja. In tudi recimo, ko govorimo o spletnih trendih, ne, imamo tudi v bistvu recimo celo kopico nekih moških influencerjev, ki v bistvu drugim moškim razlagajo recimo problem, ne vem, tega recimo mentalnega dela, ki ga ženske upravljajo znotraj doma, zato da organizirajo dom. In v bistvu pač jim razlagajo, kaj je s tem problem. Tako da seveda, ne, imamo obe zadeve, ampak ja, tako da to. Morda bi tukaj še vseeno dodala na aktualnosti pri naših sosedah, a ne v sosednji državi, tudi femicid je v porastu, a ne. To so dejstva. Žal mi je, da tukaj ni se upravičila, ker je službena odsotna na službeni poti, doktorica Jasna Podreka bi imela morda največ povedati, a ne. Celo odajo, verjetno. Celo odajo o femicidu, ampak ravno zdaj pri sosedih, a ne. Prejšnji teden je mlad moški policist ubil 21-letnico v Osjeku. Zdaj te dni poslušamo o nekdanjem državnem rokometnem reprezentantu, ki je brutalno pretepel ženo in so ga izpustili iz pripora, je na svobodi. A ne? Kaj bi vendarle tukaj rekli? Z doktorico Tanjo Renar sem tudi govorila, ne, prek elektronske pošte,
pravi, da so te novi trendi, ki smo jih omenili na začetku, ti viralni trendi, ostajajo doma ženske, žene, matere, dekleta, da je to nek poskus retradicionalizacije, ki pa spet pade v to konzervativno kontrarevolucijo, kot odgovor na te pomembne premike v enakosti spolov, ki so se zgodili v zadnjih desetletjih. In pravi, da je trend zaskrbljujoč, ker se izraža na tako rekoč vseh področjih, njihove protagonistke oziroma žrtve, v navednicah, pa tudi brez navednic, pa so prav mlade ženske, ki zagotavljajo, da ni nič lepšega kot recimo, to je pa še ta vidik, gospa Tašnar, ko ste prej govorili o skrbi zase, skrb zase je zdaj tudi predvsem, ne slepimo se, umetna zadnica, povečane prsi, napihnjene ustnice, hkrati pa gospodinjanje, kakšna ironija. Jaz bi tukaj eno stvar, mogoče sem rekla, ker recimo, ko govorimo o femicidih, pač kar vemo iz podatkov je, da ko se recimo družbene razmere zaostrujejo, se višja stopnja nasilja, torej ko se ekonomske razmere zaostrujejo. Ampak tudi, in to je ena stvar, ki me skrbi, ker se mogoče pri nas nismo dovolj še pogovarjali, tudi recimo v momentih naravnih nesreč se stopnja nasilja nad ženskami zelo poviša. In kar mene skrbi in kar me zanima je, kaj se dogaja ženskam iz poplavnih območij pri nas. In tudi COVID je prinesel, Tanja si omenjala ti, porast nasilja v družinah. In se mi zdi, da v bistvu definitivno mi smo v nekem obdobju pač torej backlasha oziroma nekega v bistvu potiska nazaj, kar se tiče pravic žensk, ampak bi rekla, da so v bistvu te videi, te vsebine na internetu so v bistvu simptom tega, kar se dogaja globje v družbi. Jaz moče dodala, da torej v moji doktorski raziskavi sem imela pregled arhivov Centra za socialno delo. Ne vem, če imam v svojem besedišču dovolj besed, s katerim lahko opišem vse nasilje, ki se je dogajalo, predvsem v družinah. Torej, nasilje nad ženskami je bilo pač zelo razširjeno. In pač ironija je ta, da so ženske, večinoma teh žensk, so bile vse vplačene za poslitvi. Se pravi, da tudi seveda, če je ženska dela torej izven doma, se mogoče tudi hitrej vidi neke posledice nasilja. Ampak dejstvo je, da tudi ko so recimo ugotovili, da ženska hodi z modricami na delovno mesto, ostali mehanizmi niso delovali. Se pravi, policija ni prišla pa aretirala ali pa odstranila moškega od doma. In zato pravim, da je ta patriarhat tisto, kar v resnici je srž problema. Torej, tudi če imamo mi kupenih zaščitev pravnih in če sistem ne deluje odzadi, da bi podprl oziroma predvsem se ukvarjal z moškimi, bomo zelo težko karkoli naredili na to temo. Obenem imamo tudi to, da doskrat ženske morajo oditi iz nasilnega doma, tudi otroke včasih težko zaščitijo, zato ker kljub temu, da ena od najbolj absurdnih zgodb verjetno je bila, ko je oče ubil mamo, ampak je pa še vedno imel pravico do stikov z otroci. Ne? Mislim, ne ukvarjamo se z patriarhatom in tukaj mislim, da bi bil, da je tukaj poudarek, da je res se treba vprašati, kaj počnemo? Ja, zdaj tukaj imamo ostaline tega, da je oče pač bil razumljen kot lastnik družine in v lastnino se pač ni posegalo, zato se tudi ni interveniralo, če je bil nasiljen do svoje žene in otrok, ker so bili pač smatrani kot njegova lastnina, z lastnino pa lahko človek počne, kar ga je volja. In mi imamo še zmeraj, vidimo na sodiščih, v medicini, nek ta pogled, družina, to je primarna enota, v katero naj se ne posega, če res ni nujno treba, in se tolerira bistveno več, kot bi bilo primerno, tudi zakonodaja omogoča, da bi ravnali drugače, pa ne, ravno zaradi tega, ker nismo še dosegli te stopnje senzibiliziranosti. Zato se mi zdi smiselno tudi govoriti o spolni vzgoji, o spolni kulturi. Mlade je treba naučiti, kaj je ljubezen, da ljubezen ni to, da ti nekdo kupuje draga darila, te ne spoštuje in te zapira oziroma zahteva od tebe, da se ne družiš z drugimi. Kaj
so torej zdravi partnerski odnosi. Spolna vzgoja ni samo seks, a veste, je vse kaj več. Mi, naprimer, z Jasno Podreka sodelujemo pri nekem predmetu, ki ga sicer žal izvajamo samo za tuje študente, nekaj malega tudi za naše, kjer govorimo ravno o tem. In Jasna pride in razlaga o nasilju v družini, o femicidu, o zdravih odnosih. Ne? Kako torej pride do... v našem šolskem sistemu niti nimamo sistematizirane spolne vzgoje, ne. Kar je strašno pravzaprav. Ja, spolna vzgoja je ključnih dejavnikov preprečevanja nasilja, tudi pravzaprav vzgoja otrok in to nam primankuje in tukaj smo za pravzaprav ostalimi družbami, ki se s tem že intenzivno ukvarjajo. S tem, da mislim, da je treba tukaj podariti, da smo imeli spolno vzgojo. V socializmu smo spolno vzgojo imeli in to je bilo ukinjeno konec 80-ih let, ko je prišla v bistvu, ko se je začela popularizirati ta zelo liberalna ideja gender mainstreaminga in je bila ideja, da bi se takrat vsebine, ki so bile znotraj spolne vzgoje, v bistvu dalo drugim predmetom, torej da ne bi bilo to nekaj ločenega. Ne? Ampak kar se je zgodilo je, da je bila spolna vzgoja ukinjena. Te vsebine pa v bistvu niso prišle nikamor, ne? Mogoče v biologijo, a ne? Ja, ampak in zelo... In ta pravzares medicinsko-biološki vidik, ja, ne? Ja, samo s tem, to, ja. S tem, da je tudi področje biologije, ko je bilo v bistvu uvedena devetletka, je v bistvu zgubilo eno leto in je zelo velik zgubilo tudi ravno na takih vsebinah, ne? Tako da je to v bistvu res velik problem in to se vidi potem tudi pri mladih. Zdaj, ko so bile delane raziskave, recimo pač o vrednotah mladih, se vidi, da v bistvu postajajo bolj konzervativni, ne? In to je to, ko je v bistvu in mi ne povemo ozadja tega, mi ne povemo ozadja naših pravic, mi ne povemo družbenih kontekstov, mi jim ne opišemo teh zadev in v bistvu s tem delamo škodo predvsem njim samim. Enako je kolegica Mirjana Ule ugotavljala, ne, kako se je spremenil odnos do abortusa. Danes so mladi moški tisti, ki so večinoma proti. Zato sem prej omenjala, da jih je treba v vzgojni izobraževanju dobiti in jim to povedati. To mora biti del njihovega formiranja. Ne? Zdaj, čas nas najusmiljeno priganja, še kakšni dve minuti imamo dobri, s čim bi recimo strnili vendarle to izhodiščno temo. Imate občutek, da se vendarle na ta način s to repatriarhalizacijo, retradicionalizacijo, z jezikami gre težko, že beseda je zapletena, ja. Kaj šele simbolika za tem, da se vendarle dogaja spet nek umik žensk iz javnega življenja in se jih s tem dela, ne vem, ekonomsko odvisne in s tem ranljive in tako naprej. Pa še nekaj, na kar ste vi upozorili, gospa Buda, ne, z vsem tem, s temi viralnimi trendi in videi se dogaja tudi razkazovanje intimnega življenja, ne, prostore v navad, ki so ponavadi intimne in tudi to poveča ranljivost. Ja. Ja. To je del razkazovalne kulture. Ja, oziroma, mislim, tako recimo, jaz, ko se več ukvarjam z raziskovanjem spleta, je v resnici to del nadaljne komodifikacije vsakega centimetra našega življenja. Ne? Ker recimo tudi, ko vidimo, ko gledamo platforme, okay, ena plat so recimo YouTube in te zadeve, ampak ista, mislim, druga plat tega istega kovanca so pa razni Airbnb, razno razni Uber in vse to, kjer v bistvu mi komodificiramo vse aspekte našega življenja. Torej, da je v bistvu vse upeto v to neko logiko, v bistvu, ne vem, nabiranje kapitala, dela in vsega tega. Tako da ne moramo nikakor, recimo, trendov, kulturnih trendov in tega v bistvu gledati enoznačno ali brez tega, da bi gledali, kaj se dogaja tudi v sferi ekonomije in produkcije. Ja. Jaz bi mogoče tukaj dodala samo pomen tega, medijske pismenosti. Mi se namreč pogovarjamo o digitalizaciji, ki bo odrešila svet in šolstvo in mislimo predvsem tehnični vidika, ne? Ukvarjanje z računalnikom, računalniškimi programi, to bomo spravljali v šole. Jaz bi tiste, ki se ukvarjajo zdaj z tako imenovano reformo šolstva, vendarle povabila, da razmislijo o tem, a ne bi mogoče to razširili na medijsko pismenost, kjer bi mlade opremili za to, da bi lahko avtonomno krmili po medijski krajini, ki je zelo raznolika. Vi ste sami rekli, a ne, nismo me več vzornice mladim ženskam. Influencerke so in tudi take, o katerih smo govorili danes. In če ne bomo delali na medijskih pismenosti, kjer jim bomo torej tem mladim potrošnikom
to vrstne medijske krajine, omogočili, da so kritični, avtonomni, da tudi sami proizvajajo vsebine, a ne, potem se nam ne prišeram. Seveda je pa velik strah, a ne, pred finančno nestabilnostjo, povsod tesnoba glede prihodnosti, rasti vse življenjskih stroškov, tudi hrane predvsem. Gospa Buda, še vi za konec? Ja, mislim, še eno zaključno mislice, je ta, da pravice žensk so neotuljive, se pravi, z njimi se rodimo in z njimi tudi umremo. Tako da oduzemanje pravic žensk ni to, mislim, nam ne more vzeti, lahko nam pravice krši, ampak odtujiti pa nam ne more. Tako da potrebno se potem zavedati, da so priborjene, da jih imamo in se večkrat na nje sklicevati. In to mogoče ta misel za prihodne generacije. Imamo, ampak to še ne pomeni, da se zanje pač ne borimo tako, in zauzemamo absolutno. Še naprej. So, nič ni zavedno. Tako. Ja. Hvala lepa vsem, spoštovane in drage gostje, za vaša mnenja, za vašo strokovnost, za vaše vtise in izkušnje. Še in še bi lahko, seveda še veliko ostalo neodgovorjenega, ampak se mi zdi, da smo kar zaobjele nekaj pomembnih izhodišč. Hvala lepa, Tonja Jarele, Tanja Buda in Veronika Tašnar so bile današnje gostje Intelekte. Če ste nas preslišali ali bi želeli vsebino oddaje slišati še enkrat, bo posnetek tudi v obliki podcasta na voljo čez dobre pa ure na naši spletni strani Prvega in pa v arhivu RTV 365. Tonski mojster Jernej Pogačnik, oddajo sem pripravila in vodila Lijana Buršič. Lepo, če smo se slišali. Prisoten dan vam voščim in ostanite v družbi Prvega programa Radija Slovenija še naprej. Intelektualno.